Pri Centru mobilnosti Španco za uvod v poletje pripravili Toyofest v sodelovanju z enim od največjih svetovnih proizvajalcev pneumatik, ki ima ogromno posluha tudi za šport, so obiskovalcem pripravili več različnih aktivnosti. Zagotovo je poleg atraktivnih peklenih koničkov in brhkih mladenk veliko pogledov privabil tudi pokal državnih prvakov, ki so ga predstavili košarkarji Petrola Olimpije. Sigurno, proslavljanje je že mim, ampak je pa zelo lepo videti spet pokal tle, se ga dotakniti, ker prinese takoj nazaj tiste lepe občutke in je sigurno to neka motivacija za naprej. Tako za me, kot za ekipo, spet bo to tisti cilj, ki bomo skušali doseči in verjamem, da bomo vsi, tudi jaz, dali vse od sebe, da bomo to naredili. Poleg košarkarjev so obiskovalci uživali ob hrani in pijači ter radijskem šovu, svoja vozila pa so lahko prepustili v obdelavo v avtopralnici. Fest Rogana pri nas je pravzaprav vedno, skozi vse leto, vse smo pač center mobilnosti, s katerim pomagam ljudem, da lahko potujejo tako s kolesom, motorjem, urbanim kolesom, električnim kolesom in pa avtomobilom, pravzaprav serviciramo vse skupaj. Dan promocije na namenjam pravzaprav, da je ljudi ponovno polno nase, da imamo avtopravnico, ki skrbi za vaše vozila z najmehkejšimi krtačami, z super pravnico in pa hkrati čistilno napravo. In velik odstotek vode tudi recikliramo in vračamo nazaj v okolje čisto. Tako da na to smo ponosni. Pravzaprav gre pa tudi za to, da promoviramo tudi naše dolgoletne partnere, kot so Toyo Tires iz Japonske, s katerim odlično sodelujemo že 20 let, na kar smo izredno ponosni in gradimo dolgoletno sodelovanje in pravzaprav že kar prijateljstvo. Prav tako letos tudi z klubom košarkaškim Petrol Olimpijo uspešno smo stopili k pomoči in letos smo tudi postali z njimi prvaki, na kar smo izredno ponosni na ekipo, ki je dala vse od sebe. Toyofest je na enem dogodku združil skrb za avtomobile, predstavitev novih trendov med pneumatikami in prijetno druženje. Več o samem dogodku pa je razkril predstavnik Span Centra mobilnosti. Ja, danes je, bom rekel, ob koncu naše uspešne letošnje sezone s Petrol Olimpijo. Smo se odločili, da bomo vse skupaj malce popestrili in nagradili. Tako da je danes Toyofest, kjer pripravljamo v bistvu vse možne aktivacije in animacije povezane s pneumatikami. Lahko se naši obiskovalci mačkan sprehodijo med pneumatikami, družijo z igralci Petrol Olimpije. Jasno je tudi z nami tukaj pokal državnih prvakov v košarki. In seveda še tista največja atrakcija, ki jo vsi nestrpno pričakujemo, pa so plesavke, ki bodo uprizorile pravi šov.